Če je Pavli, se tam. Če je tam kamera, lahko malo poglej. Pa kaj ti si normalen? This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Zdaj jutro je ura 7 zjutraj, skoraj 7. Prišel sem ven z idejo, da bi jaz Sanjo malo prenknil. Zdaj ona spi v sobi in jaz ponavadi v spaji govorim neke čist nesmiselne besede, te se mi pa polona zjutraj smej, pa se mi narca del. Zdaj bom pa jaz naredil prank, pa bom začel govoriti neke izmišljene besede v eni punci, pa bom začel govoriti, joj, dobima se pol, se Sanja ne uvedla, pač, vete kaj mislim, v takem smislu ne, ampak, da bo besede imele smisel. Bomo videli, kako bo odreagirala, ali bo ljubosumnala, kako bo naredila, ali bo zirve bo focnala. Za dobro jutro. Tako da zdaj, v kopalnico sem šal, ker tu se načuje, je fundoč udaljena. Večer samo doma. Se Sanja navedla. Pokličem. Jaz tebe tudi. Kristjan. Kristjan, kaj si zdaj moril ti? Nič. Kaj se boš dobo, s kom se boš dobo? Ha? Ja ne vem, nekaj si govoril, da se boš dobo, pa da jaz niče nam vedla. Če spim, kaj ti se boš... Kaj spiš? Če sem te čula, da si govoril nekaj, ja v spanju si verjetno govoril. Če spim, Sanja. Kaj spiš? Oh. Če te heca! Daj ne zajeba! Če te heca! Če je tam kamera, lahko malo poglej! Pa kaj ti si normalen? Pa... O boga, Sančula! Jaz sem bila... Vrnu me to, tole, resmo! Že drugici me tak najel! Da, mrci obleči! Ti bo lažje! Kiki family Pikachu! Boju. Če lijamo narediti en mrč tak, da ga bo nosil. Zdaj, ko ima to ta prva majca vam prišla. Smo jih že prodali. Samo 100 majc smo naročili. Ampak, pravi feni, vi čekirate vsaki dan. Sploh nismo nikamor objavili, pa smo že 20 majc prodali. Holy shit. Do današnjega dneva, ne vem koliko še jih je ostalo. Hitro, idite, vzamite si svojo majco, ker jih novte več imeli. No, že v treh dneh bojo vse prodane. Hitro počekirati, hitro kupiti. Kiki Family Pika Shop. Gremo. Gremo zdaj, Lijanček, jest. Ja, ti si že papal. Smo te že navidrali. Zdaj pa gre ati jest. Pa mami gre ta jest. Jedli bomo pa. Ko bomo jedli? Juhičo. Tako dobro. Moram povedati, peresnice tu imamo. Šolari, ko bote šli nazaj v šolo, rabite peresnice. Imamo v treh različnih barvah. Bela z belem notri, rumena z rumenem notri, črna z črnem notri. Plačilo je samo po predračunu. Ni več pošiljanja po povzetju, zaradi tega, ker smo imeli ogromno zlorab. Otroci so sami naročevali na različne naslove. Mi smo plačevali stroške dvojnega pošiljanja, zgubljali smo v bistvu denar, zato pa plačilo po predračunu, mi vam pošljemo predračun, vi ga plačete, mi pošljemo izdelek k vam. Glava, gremo vlogirati, Sanji, rabimo glavo pobarvati na roza, ker si je roza barvo kupila. Sanja bo Pinky. Zdaj pa gremo jest, dost govorenja, ker Kristjano bojo jezik vzeli, če bo še govoril malo. Pokažem kreparico, kako sem si izbrala. Tako fajn, lepo svetlo. Še pri južni meni, da mira.
Če treba delati, treba se imati. Mare, mare. Kaj je všeč? Mare, barve, kazat. Kaj si je kupila? Vlade, nisem hotla vreč temnega odtenka, ker ne vem, če mi bo sploh pasalo. Mama! Tako da bomo kar pogledali, kaj imamo. Mogla, boš me haka, kak me dvoj. Ultra, brojka. Če ti bo pasala, ti ne bo pasala. Razum, če te prši še enkrat zblajha. Ja, sem to se zblajha, pol če je, pa recimo, da ti nič več preč. Ja, kaj vem, no. Če pa me. Ha, noter imamo conditioner, torej, za pol, ko si glav odpere, pa to ne je. Tole pa bi naj bila barva, mislim, da. Kaj pa to? To so rokovice. To so rokovice. Še kaj druga, rabimo vajat. Tu ni nobenega peroksida, za kaj takega, ne? Ne. Ne, menda ni. Tako da bomo videli, kako bo to zagrablo, ker sem zadnji vlog, če ste gledali, snimali lasi za jeba, upam, da je zdaj ne bo. Če si mi pozabil dati najbolj main ingredient, noter. Zdaj smo pa mi dva neka gledala, ne? Iz arjave bi naj prišla bolj v temno roza, ona ima pa kar fejsna rastka tule gor arjavega, tako da bi prišla iz temno roza v svetlo roza, kar Sanji ne bi bilo fajn. Ni pa blanža notri, ne? Je bilo samo pač barva pa balzam. Ampak, če ste gledali prejšnji video, ko sem Sanjo friziral, ko sem neka zajebal, takrat pa nisem dal blanža v tisto barvo notri. Oziroma peroksida. Našo sem ga shranila, sem ga zavljala, pa mi da miksanco barve naredila, ko ne bi smela tega narediti. Pa bomo naredila, bomo videla, kaj bo prišlo. For the content, če bo zgubila lasi, for the content. Za vse tiste, kjere frizerke, ko tole gledajo, se zdaj tako križejo. Kristjan, what the fuck are you doing? To glavne ima, zdaj bomo pa namiksali barvo, to je treba vse stisne, no tjel? Že roke se mi zaleži, tresja. To ne vidim. Takle? Takle bom držala, če sajte. Kaj to moram noc vse stisne? Ja. Tu imaš navodila za uporabo. Odločila sem se, da ne bomo dala natri blond boostera, ker kaj če je lasi spadijo, res ne bomo se hecali. Sma pa dala mehčalec. Ba je to razreči barvo, ne vem, pa mokre lasi, to je to... Pa mokre lasi. Bomo videli, kaj se bo zdaj naredilo, ok. Pač mehčalec naredi barvo svetlejšo. Pojim si se rukavice, gore. Še kako nijem, treh rok, da bi jaz to notno mahal. Rajš treh, rabiš sam dve. Ja pa... Sam to je neka malo barve. Ja, neka malo, ja. Ker je nisi razrečo dosti. Sen. Joj, ti imaš strah zvozlane lasi, dobo te to... Nima. Da malo presen, da nekako nekako unem na stoli. Mokremo. Naprej se nage, ne stoli vreč za seboj. Kaj ti delaš? Ti veš, kak se barva? Ne. Ovi krn... Če ne vem, kak se barva. Malo koplje po lasah, pa malo bom tu plac dodati. Če lasišče, če imaš tako lasišče, da ti slavo prije. Ne, ti ne daš barva. Se čarno je rekel. Ti, ovi, zakaj nisi tvoje mami rekla? Še lijem se smeji tam. Tako oni slikar, ko neka flacka gor po platni, pa ne ve, kaj dela. Kako narediti ombre? Prijite Kristjano, pa vam Kristjan zrihta. Malo bote imeli črne fleke, malo bote se... To se reče... Stojnjen delmantinec. Stojnjen otenek, blondno, roza, črne barve. Že porozno, pa še pol las nisem pobarval. Vlasi tu zvore še kar tako temne. Samo ovo. Tak ja, evo, super to. Ok. Thumbs up za to ti video, da vidimo kako bomo zije stvari na lasi. Samo vidim, da že vrlo rozara, tu je samo rastek, nebo nič. Evo, pogledajte, tudi to mojstrovino. In počakamo zale 15 minut, pa da vidimo, kaj se zgodilo. Je brelo? Nikam malega, pa se sašajno. Prameni, v bistvu prameni, so nič kaj ni prijelo. Zdaj se še pa posuši, pa vidimo, prije na zun, na svetlobo, pol. A ti pokaži, kak je močen. Valijam? Že valijam, naj pokaži, kak je močen. Kak je lija močen, bravo, bravo. Hitro lajkate video, lijam je ful, ful močen. Tono pa pa v avto dvigno. To nikoli tak.
Kaj? Kako si močen. Ja, zdaj še balijam. Mama pride, ja? Šuši lasi, si šuši, veš? Rahli otenek, Roza je prijel tu pa tam malo. Slabo sma to naredila, Kristjan ja. Nabo frizer, še enkrat smo potrdili. Tak, da bojo mogli pravi frizeri. Opa, pravi frizeri priskočiti na pomoč, je tak? Ja. Samo si pa lepa, drugače. Še vem, če sem ista poprej. Kjuci, drugače. Zema pa Kiki neke za vas. Dolgo pričakovani giveaway! Woo! Poglejte, kaj vse podarimo. Kiki Family nahrbtnik po izbiri črni ali rumeni. Eva Kiki Family unikatna majčka. Pa še unikatna Kiki Family šalčka. Za toti giveaway se vam pa splača sodelovati. Kak pa sodeluješ? Greš tule spodaj, nekaj piše, pod videom piše deli ali pa share video. Deli toti video na Facebooku, Instagramu, TikToku, pač kaj imaš, kjer drugo socialno omrežje imaš. V glavnem delit moraš toti video. In ne pozabiti mene notri označiti. Označi Kristjan Gril pa napiši, evo, delil sem. Samo to šteje, samo tisti bojo sodelovali v giveaway, ko bojo mene notri označili. Ker na tak način te bom lahko najdo, pa na tak način bom te lahko izžrebal. Če me ne označiš, ne sodeluješ. V glavnem, deli video in mene označi. Daj bomo pa izžrebali, imate čas en teden. Do naslednjega tedna, petka ali sobote, do 26. ali 27. Veliko sreče vam želim, to vse bo zelo od nekoga, ki je delil video. In je to to. Tako da to je to za enkrat za današnji vlog. Hvala, da ste gledali. Pač not v hiši smo cele dneve. Vse vidite, kako vreme je. Poglejte malo unta čez okno, samo dež. Vse lepega vremena ni. No, glavno, trudili se bomo, da bomo več videov takih devali še gor. Zato pa naročite se na naš kanal, zastujnje, lajkajte, komentirajte in vidimo se kar kmalo. Do takrat pa, Kiki Family out! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over.